Zdravo. Pred vami je video in z razlago o tem, kako psa navaditi na rešilni opič. Jaz bom se sicer zdaj malo umaknila iz tega videa, oziroma bom probala vmes se izklapljati. Zdaj o sami rabi rešilnega jopiča sem že v webinarju dosti povedala. Sem pa tukaj poskušala dati noter videe kako bi rekla, z različnima rešilnima jopičema, pa nekako od začetka. Sem pa samo z bosom to delala, ker je bos v bistvu bolj občutljiv na te zadeve in vam najlažje prikažem, kako v bistvu to izgleda. Najprej sem dala rešilni jopič na tla in nanj položila priboške in sem v bistvu pustila, da jih sam pobere, da jih pošnofa in jih poišče. Zato sem naredila prednje, on prišel zraven, ne. Jaz sem mu sicer potem samo dala znak, da je lahko šel, kako bi rekla, da je lahko šel po priboljške, ne. Je pa potem v bistvu z tem vohanjem, njuškanjem, ali kako se temu reče, se v bistvu pes ful sprošča. In s tem mu v bistvu on poveže potem, da je pa ta rešilni opič nekaj kulskega, ne. Ok, zdaj sem pa jaz tukaj omaknila. Zdaj, naslednji korak je, da vzameš rešilni jopič v roke in potem vsakršno interakcijo z rešilnim jopičem, lahko je to že samo pogled ali pa premik v smeri, potrdiš in nagradiš. Ne, recimo tu se je zdaj bolj približal jopiču in sem ga jaz kar nagradila. Dejansko pa drugo ne delam, kot pa samo držim jopič v roki. Čisto nič drugega. Probam jo podržati tako, da je v bistvu on vidi odprtino, ne, da vidi, kje bi naj šel skozi. Zdaj sem tudi malo dvignila, da bo pač on vedno bolj prihajal tukaj, kjer bi naj bila njegova glavica. Jaz sem mu pač pustila, da si vzame čas, ker je pač zelo taki senzibilen. Evo, tukaj sem recimo že poskušala nagrajevati spodaj pod rešilnim jopičem. Dejansko, kar je fajn, da pač dobi nagradito tam, kjer dejansko mi želimo, da potem kasneje on tudi je. To pomeni, da je oblečen v rešilni jopič, ne? In ga zato nagrajujemo spodaj, ne? Tako da, no, tukaj recimo sem si pomagala s tem, da sem kar v roki že držala priboljšek, ne? Ker na začetku njemu pač enostavno sploh ni bilo všeč, da bi on tukaj glavo spodaj dal ali jo potisnil skozi ali karkoli. Tako da zaradi mene lahko tudi celo posodo hrane spodaj držite, da jo pes poje pod rešilnim jopičem, ne? Tudi en izmed, kako bi rekla, napotkov. Ne, tako da počasi, počasi, res, no, tukaj že bi malo bolj samozavesten, ampak kot vidite, se tudi vsakič potem umakne, ne? Evo, gobček je že dobil skozi, Zelo ampak vsakič se umakne nazaj. In potem od strani hodi gledat, ne, ker on je pač vseeno hotel priti do priboljška. Bom šla jaz malo naprej. No, tukaj sem mu recimo malo bolj razprostrla rešilni jopič. Zato, ker mu je bilo ful neugodno, da je imel zvitega, ne, da je viselo iz vseh strani. In potem sem ga malo bolj odprla, tako da če imate koga, ki vam pomaga, da vam drži jopič narazen, je to super. Bom pa potem pokazala še z drugim jopičem, kako sem delala, na kaki način. Tako da za začetek je dovolj, da kuža samo hodi spodaj in da hodi zraven jopiča in ga vi potrjujete in nagrajujete. Lahko delate tudi, začnete delati v notranjih prostorih, pa potem zunaj, na travi, potem isto stvar pri jezeru, skratka, da generalizirate nalogo na vseh lokacijah. Mi smo pač delali kar zunaj na dvorišču. Evo, tukaj lahko vidite, da je bos že kar ostajal spodaj, ne? Tudi glavo je držal ves čas spodaj, mu več ni bilo take panike. Torej, poskušal iti na desno stran pogledati, pa sem pač jaz vztrajala, tukaj sem ga nagradila, zato ker je pač stačko povlekel po rešilnem jopiču, pa se mi je zdela ta interakcija, se mi je zdela kul. Drugače pa moja želja je bila, da on pride sam od zadaj, noter, skozi, do
tam do tistega, do tiste luknje, kjer da glavo skozi. Sem bila pač tukaj potrpežljiva, sem ga počakala. Šla jaz tukaj malo naprej. Imam malo daljši video za primer, če bi vam mogla še kaj razložiti ali pokazati. Evo, tukaj, recimo ta rešilni opet se meni zdi super za učenje in brivanje, zato ker je narejen iz dveh delov, iz zgornjega in pa iz spodnjega, ki je tukaj poleg mene. In dejansko sem jaz samo držala nad njim, torej zgornji del, da mi je on prihajal spodaj pod jopičem. Potem se mi je tudi sedal, zopet se je vstajal in tukaj, zakaj vam želim to pokazati, tukaj sem jaz potem počasi spuščala jopič na njega in ga zato, da je on obstal, tudi nagradila. Ker njemu je bilo najbolj grozno to, da on mora imeti nekaj oblečeno, ne. Tako da sem mu kar počasi spuščala, tukaj se še bo boljše videlo, ne, nisem ga popolnoma spustila, pa potem boste videli, ko sem ga spustila, kako se mi je omaknil. Ampak je bil tukaj že dosti bolj samozavesten, kot pa pri prvem preizkušanju oziroma pri prvem učenju. Skratka, ogromno hrane porabim za te stvari. Pa to ne pomeni, da so moji psi sestradani, zato ker kombiniram. Včasih pač dobite obrok, potem dobite še kaj za zraven, tako da tukaj jaz pač ne kompliciram, no. Pač odvisno je od tega, kako so priboljški pač zdravi. Evo, tukaj recimo sem mu potem že čist gor dala na hrbet. In ko sem spustila, je potem šel v stran, ne. Tako da tukaj morate res paziti, pa iti kakaj korak potem nazaj, ne. Pač naj bo čim bolj prijetna izkušnja. Pa potem, ko je enkrat spodaj, ga res hraniti, hrane, ogromno hrane. Tukaj je celo že z repom zamigal, kar je bilo ono wow, ne. In potem, ko sem imela pač gor že jopič, sem potem tudi tole malo po njegovem hrbtu, kako bi rekla, premikala, da se on zavedal, da ima nekaj na hrbtu, ampak to sem res potem kasneje že naredila, no. Evo, tukaj sem mu že lahko gor pustila in dodala še tale sprednji del. Vmes sem seveda vzela dol, pa vmes smo se še igrali. No, tukaj pa sem že sestavila skupaj in počasi dala gor jopič. Tukaj je bil že čist, je bil se pustil hraniti in je bil pač, njegov fokus je bila hrana, no. Evo. Tako da tukaj sem pa počasi zapela. Prvič, ko zapenjate jopič, ne. Ne ga zategniti, ampak samo narahlo pripenjate te stvari, pa ne jih zategniti še, ne. Ker imajo take zaklopke, imajo na stranih, ne. Tako da, no, tukaj sem mu pa dala žogico, on je ful fokusiran na žogico, ne. In on je tukaj žogico pazil, zato da sem mu lahko jaz potem to vse zapela lepo, ne. Zdaj naj še samo to omenim, da mi dva preden sva s tem jopičem trenirala oziroma padla, smo tudi že onega večkrat probala, tako da je on bil, kako bi rekla, nisva prvič tega delala, ne, ampak vseeno lahko vidite, koliko je njemu to težava. In jaz vam samo iz enega in edinega razloga to kažem, zato ker želim, da imajo vaši psi boljšo izkušnjo, oziroma boljšo, da imajo dobro izkušnjo. Ker je pomembno, da se vzamete čas. Ok, poročajte mi, če vam je ta vajica kaj pomagala, bom ful vesela feedbacka vašega, tako da se vidimo na sub izletu. Čau, čau!